Intimno, ekskluzivno. Po Žan Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Drage gledalke in gledalci, dobrodošli v prvi jesenski oddaji Požar Report na TV3 Pink. Danes je z nami ministrica za zamejce po svetu in predsednica Nove Slovenije, gospa Ljudmila Novak. Ljudmila, dobrodošli v studiju. Dobar dan. Kako ste? Počitnice so končane. Ja, dopust je končan, ampak delo vedno čaka, tako da tudi med počitnicami je bilo treba kaj delati. Kaj pa ste si privoščili? Če zaenkrat pustiva delo ob strani, no, kaj ste si privoščili med počitnicami? Privoščila sem si 5 dni morja, ker sem veliko plavala, prebrala nekaj knjig, se pogovarjala z možem in s prijatelji in bil je lep dopust. Ampak prej ste rekli, da ste dopustovali samo 5 dni. To je 5 dni morja, kako? Ja, to je 5 dni morja, sicer sem bila doma, kjer sem tudi kaj postorila, ker sicer nimam časa. Vmes sem opravljala tudi določene službene obveznosti, ko sem morala iti na kakšno prireditev ali pa tudi strankarske zadeve. Že to je veliko, če sem lahko malo več doma. To je tudi zame dopust. Pa zdaj to pomeni, da vas kaj, da recimo ne morate biti dolg časa doma, morate skozi nekaj delati, kako bi se vas srbijo prsti. Mislim, hitro na neko strankarsko srečanje, nič poležava, ne, in tako. Kako je to pa vas? Ja, tudi če sem doma, imam delo, doma imamo tudi kmetijo, tako da moja rekreacija je na vrtu ali na njivi, na travniku in tudi to spada k počitnicam, tako da človek začne o čem drugem razmišljati in tudi to me sprošča. Čekajte, pa če imate kmetijo, to ni več rekreacija, ne? To je, zdaj jaz ne vem, kako veliko kmetijo imate in kaj imate, imate živino ali kako? Tudi imamo, krave, pa ovce. Imamo samo oskrbo, torej Aha. hrano za doma sami pridelujemo. To je tako kot hobi, seveda je pa tudi nekaj dela s tem. Ja, kdo vam pa dela? Zdaj, vi ste predvideni, da v Ljubljani, ne? V parlamentu, na vladi pa to. Ja, kdo res vam dela? Je, da sedaj jaz zelo malo pomagam, največ delata mož in sin. Včasih pridejo tudi hčerke domov, pa tudi hčerke kaj pomagajo, včasih tudi kakšni sosedje, da skupaj kakšno delo hitreje in lažje naredimo. Glejte, da to kmetijo sem še vrnil, ker nekaj me zanima. Zdaj, ker sem bral vašo biografijo, ne? Sem videl, da ste pravzaprav, da ste imeli avgusta, 1. avgusta ste imeli rojsten dan, ne? Ne bova nič v letnicah, ne? Ste se dama, ampak videl sem, da ste pravzaprav pozno stopili v politiko, ne? Mislim, da ste bili stari 41 let, to drži. Tako? Takrat ste se tudi včlanili v stranko, ali kako? Ne, v stranko sem se včlanila leta 2000, takrat, ko je nastala Nova Slovenija, prej sem bila tudi v SKD-ju. No, takrat, res pa je, da aktivno sem se začela s politiko ukvarjati leta 2001, ko sem bila izvoljena za županjo občine Moravče. Prej sem pa bila v profesorskem poklicu, ukvarjala sem se pa tudi s kulturo. Ne, pa to res je, da imate od teh predsednikov, predsednik strank, ne, imate pa zdaj, ker ni več Kresalove, no, ampak imate v bistvu najmanj, ne, političnega staža. To je zdaj dobrih 12 let približno, ne? Ja, to je lahko tudi svoj vrstna prednost. Jaz sem v svojem poklicu lahko se izpolnila, tudi kaj drugega naredila. Kljub temu, da imam kratek staž, imam pa vendarle nekaj takšnih pomembnih funkcij. Od tega, da sem bila županja, ja, ker sem dobila veliko izkušen, evropska poslanka. Za 12 let imate pa res samo izjemne funkcije. No, ampak, poglejte, kaj pa pripelje, recimo, neko žensko, ne, gospod, kot ste vi, da se pri 41-ih, ne, odloči, recimo, da gre aktivno v politiko. Zakaj je takšno odločitev takrat? Politika me je vedno zanimala. Tudi moj oče je bil zelo aktiven v politiki. V tistem času so bile v Moravčah razpisane nadomestne volitve. Kaj pa je bil vaš oče v politiki? Prosim? Kaj pa je bil vaš oče v politiki? Mislim, kako je delal v politiki? Bil je tako rekoč neke vrste krajevni župan v tistih časih. Potem je bil občinski svetnik kje tudi. Kje pa, ker vi ste rojeni v Mariboru, stanovali ste v Velki, ne? Ja, smo na Zgornji Velki, potem je bil svetnik v občini Šentilj, tudi ustanovitelj stranke SKD na tistem območju, ustanovitelj Nove Slovenije. Skratka, zanimali smo se za aktualno dogajanje. No, oče je bil tudi ustanovitelj gasilcev, pa lovcev, pa upokojencev. Skratka, zanimal se je za življenje in tudi mene je to pripeljalo v politiko. Ko sem pač delala v kraju, v občini, kjer živim, sicer na kulturnem področju, ko so bile pa razpisane volitve, so me pa strankarski kolegi kar nekaj časa prepričevali in prosili, naj kandidiram. In potem, ko sem privolila, sem bila tudi izvoljena. Zdaj, a ste mogoče edinka? To a pa, doma? Tega pa, ja, doma, ne, ja. Tega pa nisem prebral vaše biografije. Ne, imate brata še kakšnega? Imam dva živeča brata, eden je žal umrl in eno sestro. Ampak zdaj, oče pravite, da je bil funkcionar, ne? Krščanski demokrat, ne? Če sem prav razumel. Tako. To se pravite, že od vsega začetka nekako ste, kako bi rekel, ste vstopili, ne, v to krščansko demokracijo.
Ja, krščanska demokracija, to je bila naša prva izbira, tam smo bili aktivni, podpirali smo osamosvajanje Slovenije. Potem, ko smo ustanovili pa novo stranko, Novo Slovenijo, pa smo takoj postali člani Nove Slovenije. Pa takrat je bilo, ne vem, tam leta 1990 prileda govoriva, ne? Ja. Ko ste se nekaj začeli, bom rekel, bolj aktivno ukvarjati s politiko, je bilo takrat težko biti, ne vem, krščanski demokrat? Recimo teže ali laže kot zdaj? No, v tistem času se pravzaprav jaz nisem tako aktivno ukvarjala s politiko, ker sem bila komaj da sveže poročena in sem imela 3 majhne otroke. Sem pa ves čas spremljala dogajanje, ker sem pa ves čas tudi po srcu kristjanka, mi to ni predstavljalo nobenega problema, ampak sem želela, da tudi v politiki, da se uveljavljajo krščanske vrednote. Zato meni to ni predstavljalo nobenega problema, niti se nisem spraševala, da bi bila v kateri drugi stranki, ampak sem se enostavno našla, videla v SKD-u, sedaj po Novi Sloveniji. Pa nikoli niste razmišljali, da bi šli v Slovensko ljudsko stranko, kako malo podobno? Ne. Ne. A ste imeli občutek, hvala, da ste bili kristjanka, ne? Recimo članica, pa če iz KD in tako dalje, a ste imeli občutek, da ste bili kdaj, recimo, kako bi rekel, zapostavljeni v tej državi, pa v družbi, zaradi tega? Recimo teh vaših, bom rekel, kako bi rekel, ideoloških pogledov na svet, ne? Zagotovo kristjani, katoličani v tem času po vojni smo bili na nek način zapostavljeni, vendar jaz osebno tega nisem... Mislim, po vojni govorite, po drugi svetovni vojni. Po drugi svetovni vojni seveda in pa se tudi sedaj doživljamo razno razne, če tako rečem, ne ravno prijetne napade ali kritike, vse kritika je vedno dobrodošla, ampak mislim, da kar se tega tiče, kar se tiče vire, je v Sloveniji dokaj nenormalno stanje. Sedaj lahko vidimo, da se je Rusija, recimo in Putin, veliko bolj odprla tudi verskemu življenju, tudi veruku, šole so spet uvedli, kajti pravim, da človek potrebuje tako telesno kot duhovno, duševno hrano. V Sloveniji pa žal do tega spoznanja še nismo prišli. Pravim, da vsaka oblast bi morala biti vesela, če se še nekdo drug ukvarja s človekom, da mu je potem lažje, da bolje živi, da rešuje lažje svoje probleme. No pa to zapostavljenost, ne, v kateri pač to besedo ste uporabili. Kje ste to recimo vi konkretno? Kje in kako ste to vi konkretno recimo občutili? No, takrat. Sama na svoji koži, seveda sem to večkrat doživela v šoli, tako v osnovni šoli kot v srednji šoli. Ko ste hodili v šolo, ne? Tako, ko sem hodila v šolo. Vendar jaz sem se vedno odločno postavila za svoja stališča, tako da me nikoli ni bilo strah se izpostaviti in zagovarjati svojega mnenja. V aktualnem življenju pa tako vemo, da nekateri poklici, recimo učitelji, niso smeli hoditi v cerkev, niso smeli dajati otrok k veruku, policaji, vsi tisti, ki so bili na nekih pomembnih funkcijah, so morali svojo vernost skrivati. Zato sem bila kasneje presenečena, ko sem ugotovila, da nekateri moji učitelji, ki so v tistem času pač to skrivali, kasneje hodili k maši in se izkazali kot kristjani. Kako pa gledate recimo na te, zdaj vaše, kot pravite, te učitelje, ne, ki so recimo se tako obrnili, ne, za 360 stopinj? A jim zdaj to štejete v dobro, v zlo ali kako? Ne, mislim, da se niso tako obrnili, ampak v tistem času, če so hoteli opravljati svoj poklic, niso smeli tega pokazati v javnosti. Vse mnogi so potem hodili kam drugam, ker jih niso poznali ali tudi svoje otroke pošiljali kam drugam. Bolj zamirila ali pa nekako nisem izdelal prav, da tisti, ki so bili versko vzgojeni, da so kasneje pa bili veliki nasprotniki in so na nek način celo se norčevali iz tistih, ki pa vendarle so ohranjali svojo vero. To se mi ne zdi prav. Da pa so nekateri morali na tak način se obnašati, to pa je povsem razumljivo. A je tudi zdaj za te, bom rekel, te izkušnje s temi učitelji, ne? Mislim, se tudi zaradi tega, ko ste se odločili, da boste postali učiteljica? Ne. Oziroma profesorica, no? Zagotovo ne zaradi tega. Jaz sem si sicer želela postati športnica in trenerka in športna učiteljica. Kasneje sem se pa odločila za jezike. Športnica česa?
Jaz sem se ukvarjala z atletiko, košarko, rokometom, bila sem zelo navdušena športnica, ampak ker sem živela na podeželju, nismo imeli možnosti, da bi se naučila plavati v tistem času, tako da nisem znala takrat plavati, nismo imeli telovadnice, nismo imeli gimnastike, to so bili pa vse pogoji za sprejemne izpite na športni fakulteti, zato niti nisem poskušala, ampak sem se odločila za študij jezikov, danes mi ni žal. No, ministri, zato pa nisem vedel, da so bili tako aktivna športnica. Ja. Se vrnemo k temu takoj po oglasi. Oglasi. Daj, gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Požarje pot. Pogovarjamo se z gospod Ljudmilo Novak, ministrico za zamejce po svetu in predsednico Nove Slovenije. Spa ministri, zdaj smo malo obujala spomine, ne? Slovenija je mehna, ne? Ja. Na prvo gimnazijo v Maribor. Ampak to mi povejte, zakaj se je nehala zdaj vaša športna karijera? Tega še nismo prej razčistila. Poškodovala sem si gležen, prav pri igranju košarke in ker se mi je ta poškodba vedno znova ponavljala, sem potem nehala, pa tudi preselila sem se, potem sem šla študirati v Ljubljano in potem sem prekinila s tem športnim udejstovanjem. Kaj ste pa igrali pri košarki? Ste bili bek, playmaker ali, ja, ali kakšno krilo, se zadevali? Vse po potrebi. Imela sem tudi dober odriv, tako da po potrebi sem tudi centra igrala, čeprav sem sorazmerno majhna za košarkašico. Pa me kaj žal, recimo zdaj, ko ste političarka, da niste športnica? Zdaj, finančno bi verjetno prišli bolj, ne, če bi bili v kakšni reprezentanci košarkaški. Pri mojih letih več ne obžalujem tega. Rada pa igram sedaj, sicer raje igram odbojko, ker imam malo kondicije in to bolj zmorem. Če pa je nujno, pa igram tudi kakšni nogometni tekmi po potrebi, ja, tudi, ker manjka kakšen igralc. Tudi. Pa jeste tudi omenili, da ste igrali rokomet, ne? Ja. Zdaj, rokomet pa, posebej rokomet je precej grob šport, ne? Fizični kontakt in tako. To vam malo koristi pri igranju, ja, ne? Zanimiv je prehod z košarke na rokomet, ker pri košarki moraš tako paziti, da se koga ne dotakneš. Tako da nisem znala tako grobo igrati rokometa, ker se mi je zdelo nepojmljivo, da bom jaz tam tako nasilna, kot recimo so bile nekatere druge igralke. Pa tudi odbijanje žoge je precej lažje kot pri košarki, tako da me je to malo motilo. Ampak v šolski reprezentanci se je dalo to dobro igrati. Zdaj, če bi ostali pri rokometu, bi se vam mogoče zadeve čisto drugače obrnile, pa bi zdaj igrali v kakšnem klubu pri Jankoviču, ne, recimo, ne? To je bila njegova ljubljenka, recimo, na igrišču, ne? No ja, pri teh letih bi mogoče pri lahko bila kakšna trenerka. Ja, pa direktorica kluba, recimo, ja. Kakšne rezultate ste pa, mislim, kaj so bili vaši najboljši rezultati športni? No, zdaj je to težko primerljivo. Moj najljubši rezultat je pa gotovo ta, da smo z osnovnošolsko košarkarsko reprezentanco na ligaškem tekmovanju v Mariboru dosegle prvo mesto. To je bilo nekaj nepojmljivega pri nas. Na Zgornji Velki nismo imeli niti telovadnice, igrali smo na peščenem igrišču in ko smo prvič igrali v telovadnici, je bilo tako čudno, žoga se je drugače odbijala, koši so bili drugačni. Torej, prvo leto smo nabirali izkušnje. Ko sem bila pa v 8. razredu, smo bile pa že zmagovalke in jaz sem bila, mislim, da takrat druga najboljša strelka in to mi je takrat veliko pomenilo in se mi je vtisnilo spomin. Pa ste imeli že takrat kakšne liderske ambicije, ne? Ste bili kapetanka? Ja, sem bila kapetanka, vendar jaz zase ne morem reči, da sem jaz imela te ambicije, ampak očitno sem nekaj pomenila, bila sem tudi predsednica razrede, ponovadi te drugi izberejo za liderja. Izvolijo, če se sam siliš, nisi tako uspešen, če pa drugi v tebi vidijo nekega voditelja, pa potem pač to sprejmeš, pa nekaj narediš, mislim, da je to najbolje. Kako pa je vaš mož sprejel politično karijero? Zdaj, kakor sem se želel pozanimati o vašem soprogu, nič od tega, ne? Šele zdaj sem na koncu tih petodajo sem izvedel, da se ukvarja s kmetijstvom, ne? Ja. Ampak dejansko tudi Google ne pove o njemu ničesar, ne? To bo malo nenavadno za soproga političarke. Ja, čeprav moj mož je kmetijski inženir in je bil nekaj časa tudi direktor kmetijskega posestva, sedaj še vedno tam dela v drugi funkciji. Sicer se je pa s politiko ukvarjal prej kot jaz. Ves čas od nastanka občine Moravče, od leta 1994, je bil občinski svetnik, razen v tistem obdobju, ko sem jaz drugič kandidirala za županjo, takrat se je pa on umaknil, pa tudi sedaj se je umaknil. Si predpostavljam, da je bil v vaši stranki lahko? Ja, seveda. Ste bili njegovi, ne? Ja. Oba skupaj sva bila v isti stranki, tako da je on bil, ima daljši politični staž, torej več let je bil ali pa več mandatov je bil svetnik, nekaj časa celo podžupan občine. Skratka, ja, pol pa ni, on pol pa me ni je... brez političnih izkušenj. Ne, nikakor ne.
bil mi je celo veliko pomoč, ko sem postala županja na nadomestnih volitvah za eno leto, je bil on pa ravno občinski svetnik, edini iz Nove Slovenije in moram reči, da mi je zelo veliko pomagal, kajti takrat sem imela veliko opozicijo, imela sem manjšino v občinskem svetu in takrat je on bil moj najboljši svetovalec in pomočnik. In zagotovljen glas, ne? Zagotovljen glas in še druge je znal prepričati, da so me podprli. Kako vam pa zdaj? A vam zdaj, da vam stoji ob strani, ne, to boste rekli, ampak na kakšen način recimo zdaj on participira pri vaši karjeri? Seveda mi zelo stoji ob strani, kajti če mož ne bi razumel mojega dela, potem bi mi bilo zelo težko. Tako pa že to, da ve, da če me ni, da mora sam poskrbeti za prehrano, da mora nekatera dela samo praviti, ker pač mene ni, da tudi ve, da moram hoditi na različne preditve, kadar lahko ali pa ob nedeljah, praznikih, večerih tudi gre pogosto, ne pogosto, ampak veliko krat z menoj. Torej, mi je v oporo tudi, kaj svetuje, je pa tudi moj najboljši kritik. Kritik, mislim, kaj biste potez vašega govora? Tako, ali pa kadar pripravljam kakšen govor, včasih ga vprašam za kako idejo, mi pove po svoje, potem, če ga napišem, tudi prebere in mi pove, tu si bila pa preostra, tu bi pa lahko kaj drugače povedala. Skratka, kaj to se pravi, njegov nasvet... Kaj milejše od vse, kako? Mislim, v teh političnih stališčih. Ne vem, če je milejši, ima pa nek tak razumski pogled na svet in pa občutek tudi za, za politiko. Kdaj pa se pa nazadnje tako skritiziral, kot pravite? Zdaj, pa ne vem, umiljiv, ne? Ne vem, kdaj je to bilo nazadnje. Ne vem, ne znam vam povedati. Pa zdaj recimo, ko pete na kakšno sejo vlade, pa recimo na te famozne sestanke predsednikov, ne, koalicijskih ja. Strank, politični vrh in tako dalje, a takrat ga pokličete, vedno vstopite noter, imate kakšnega drugega svetovalca, zdaj že vse veste. A ne, velikokrat niti ni časa, da bi mu o vseh stvarih pripovedovala, tudi ne bi bilo prav, da bi ga z vsemi stvarmi obremenjevala. Kadar je pa kakšna kmetijska tema, takrat pa mi kaj reče, svetuje ali tudi ukrega. Predvsem, ko smo govorili o plačevanju odškodnine za spremembo namembnosti kmetijskih zemljišč, takrat je bil zelo oster v svojih stališčih. Pa to poveste po vašem kolegu ministru Bogoviču, ne? Ja, ne vem, če ravno ministru povem, ampak tudi, kar se tiče kmetijske politike, potem seveda je prav, če upoštevaš mnenje nekoga, ki ima izkušnje na tem področju in tudi strokovno znanje. Kaj pa, recimo, če na vladi obravnavate kdaj kakšno, ne vem, državno tajnost, ne? A to potem zaupate možu? Ali, mislim, delite to mnenje, to vaše vedenje o tem za njim? Kot sem že dejala, težko je o vseh stvareh se pogovarjati, ker niti ni časa, niti ni prav, da bi o vseh stvareh govorila. Če bi mu pa kaj takega zaupala, pa vem, da mojega zaupanja ne bi zlorabil, ker je po naravi precej molčeč človek, tako da tega zagotovo ne bi naprej povedal. Ni to, da bi šel kakšno vaško gostilno potem? Ne, gostiln se pa zelo izogiba. Še ko so bili otroci manjši, pa so včasih rekli, ko smo bili na poti, gremo v kakšno gostilno, je toliko časa odlašal, da smo potem bliže doma. Drugač, vi stanujete v Moravčah, ne? Vsak večer greste, pač kada niste Seveda, na poti, greste. Seveda, vsak večer grem doma, vse do Moravč, do mojega doma, od moje službe je 28 km, ker je avtocesta blizu, je to 25 minut. Ti pa nimate ločenega življenja, ne? Ja, ločeno je v toliko, kolikor pač sem veliko krat zelo pozno v službi in pozno prijem domov, sicer pa ne. Sicer pa ne, ja. Zdaj boste babica postali v kratkem, ne? Ja, oktobra bom postala babica. Prvič. Sicer jaz bom mama, mož bo pa ata, ker babica in dedek bosta po drugi strani. To ste si že razdelili te To smo se že dogovorili. Kako pa ste prišli se do naziva mama potem? To je precej milejši izraz, ne? Kot babica. Zato, ker druga dva, torej od hčerinega moža, starša, sta že babica in dedek pri starejšem sinu. Pri nas pa je bila navada, da sta moja tast in tašča sta bila že ata in mama in midva so bila ati in mami. Sedaj torej njiju ni več, sta že pokojna in zdaj bova midva to funkcijo prevzela. Aha. A se že ve, kaj bo? Ne, ker ne želijo vedeti, naj bo to skrivnost. Karkoli bo, se veselimo. Zdaj, vsi trije vaši otroki so študenti, če doživiš ta podatek.
No, ravno v kratkem bo najstarejša hči diplomirala, sin pripravlja diplomo, najmlajša je pa sredi študija. Kaj pa službe? Zdaj bejemo o službah sinov, ne, oziroma hčera politiko, ki ne bi hitreje dobivali službe kot ostali državljani. Ne. Kako je pa vas? Kako bote zdaj to? Sama nisem nikjer posredovala. Otroci so toliko ambiciozni ali pa sposobni, da si sami iščejo službe. Sedaj hčerka je bila, začasno je imela službo, sedaj bo diplomirala, rodila, tako da upam, da bo kasneje našla ta pravo službo. Sin pa tudi mora še opraviti diplomo, ker pa rad dela, ima občasno pač službe preko študenta. Pa ne boste nič posredovali, to lahko verjamemo, mislim. No, veste kaj, tudi naši otroci zaslužijo, da dobijo službe in če so kvalificirani, usposobljeni, imajo ravno tako pravico priti do službe kot vsi drugi. Še najboljš pa je, če imajo srečo na razpisi, ne? Tako kot hčerka predsednika republike, ki je zmagala takrat, ne? Med 250 kandidati, ne? Za službo na Ljubljanskem gradu. To pa je odlično. Da. Več kot odlično bi šlo preko. Ne bom sodila o tem. Ne boste sodili. Poglejte, 2009 ste postali predsednica stranke, ne? 2008. Kasneje potem pa niste bili, takrat ste bili še evropska poslanka, ne? Kasneje potem niste bili izvoljeni za evropsko poslanko, oziroma bil je samo Peterle, ne? Pač Nova Slovenija dobila nekoliko manj glasov, da bi lahko šla. Ja, ni veliko zmanjkalo, če bi imeli še enega poslanca, potem bi lahko bila to jaz. In kaj bi potem vi recimo takrat naredili? Bi ostali predsednica stranke in šli delati v parlament evropski? No, to sem eno leto bila, uspela sem ti dve funkciji združevati, povezovati. Seveda bila sem predsednica zato, ker je tako želelo članstvo. Sama sem bila predtem podpredsednica stranke in sem dala celo odstopno izjavo od podpredsedniškega mesta, vendar izvršilni odbor mojega odstopa ni sprejel, pač pa je želel, da vodim stranko do novih volitev. In ko je prišlo do novega kongresa, so se spet pojavile te želje, zahteve, da moram kandidirati za predsednico in potem sem pač to storila. Vedno sem si pa želela, da bi bilo več kandidatov, da bi članstvo lahko izbiralo, da mu možnost vsem in da pač tisti, ki ima največjo podporo, postane predsednik. Tako da nisem bila najbolj zadovoljna, ko sem morala se sama potegovati za ta položaj. Zanj sem govoril z enim evropskim poslancem, Ivom Vajglom, ki mi je rekel, da je to pravzaprav idealna služba, evropski poslanec. Ne nazadnje, tudi finančno, dokaj dobro stimulirana. Se vi strinjate s tem? No, finančno je sedaj vsekakor boljše kot v mojem času. Mi smo imeli enake plače kot slovenski poslanci. Seveda, finančno je to zelo dobro plačana služba, tudi zelo zanimiva služba. Dela je pa toliko, kot si ga narediš ali pa ga vidiš. Če želiš delati, je ogromno, ogromno dela, je tudi zelo naporno, to potovanje sem in tja in pa tudi veliko dogodkov, veliko gradiva, veliko aktivnosti. Če pa želiš živeti lagodno, si pa tudi lažje privoščiš. Ko ste postali predsednica, ne, na nek način je bilo to mesto, kako bi rekel, predestinirano za Lojzeta Peterleta. Ne. On je nek večni kandidat za predsednika Nove Slovenije. Čeprav zdaj pa temu že dolgo časa ni več tako. Ne. S tem se verjetno strinjate. No, jaz sem si želela, da bi tudi drugi, ki imajo te ambicije, kandidirali. In ker najlaže vodi stranko nekdo, ki pač ima največjo podporo, sem si želela, da se bi to pokazalo na samem kongresu. Vendar so drugi kandidati odstopili ali pa niti niso želeli kandidirati. Je pa zanimivo, da imate samo dvoletni mandat. Ne? Stranke imajo običajno, predsedniki stranke pa običajno daljšega, tam nekje okoli 4 leta. Rečim, prej smo imeli 4-letni mandat, to smo prav v času mojega predsedovanja spremenili statut, tako da zdaj imamo tudi delno mandatarski sistem, torej da si predsednik sam izbira najožje vodstvo, podpredsednike, tudi del izvršilnega odbora se voli. Sama sem bila takoj za to, da imamo dvoletni mandat, kajti po 2 letih se pokaže, ali predsednik dobro dela ali ne, ali je potrebna zamenjava, tako da jaz se prav nič ne bojim tega in tudi na občinskem nivoju imamo enako. No, zdaj imate kongres na novembra. Boste ponovno kandidirali? Zaenkrat stranki tako kaže sorazmerno dobro, pač glede na aktualno stanje v politiki, tako da verjetno bom kandidirala, vendar to ne izključuje možnosti, da ne bi bilo tudi drugih kandidatov. Mislim, da bo še kakšen kandidat?
Ja, jaz si želim, da bi bil. Jaz si želim, da bi bil. Govori se o Mateju Toninu, ne? Vse po nekaterih medijih sem prebral. Matej Tonin... Naj bi celo enkrat nekje izjavil, da bo zelo hitro postal predsednik Nove Slovenije. Matej Tonin je zelo sposoben mlad politik. Sama sem ga tudi izbrala za podpredsednika stranke, sama sem ga tudi predlagala za vodjo poslanske skupine. Tako da mislim, da njegov čas še prihaja. A se bojite tako te mlade konkurence? Nikakor ne. Ko sem sama postala predsednica, sem ob sebi izbrala prav mlado ekipo. Na ta račun sem mogoče od starejših tudi slišala kakšno pikro. Jaz zaupam mladim ljudem, še posebej tistim, ki so sposobni, ki želijo sodelovati, ki želijo delati. Mislim, da sem jaz kot predsednica opravila veliko poslanstvo, da sem pravzaprav stranko rešila, pripeljala nazaj v slovenski parlament in sama bom zelo vesela, ko bom lahko v varne in dobre roke predala stranko. Ampak se itak ima ta, ko bi rekel, ima bolj lajično rečeno, ne? Recimo Nova Slovenija, pa nas ima primerjavi se recimo krščanskimi, krščansko-demokratskimi strankami v Zahodni Evropi, ne? Ki so v večini držav relativno malo odstotkov dobiva na volitvah. Dobro, zdaj se spet uvrstili v parlament, ampak vendar le, to niste še velika stranka. Ne? Ja, poglejte, v politiki se vse spreminja. Če pomislite, da je pred nekaj leti LDS imel preko 30%, sedaj je pa izpadel iz parlamenta in da je SDS pred leti imel 3% in se komaj uvrstil v parlament, zdaj ima toliko in toliko odstotkov. Torej, v politiki se stvari spreminjajo. In Novi Sloveniji delamo za to, da bomo spet postali močnejša, morda tudi najmočnejša stranka. Nikoli to ni izključeno. Na račun koga zdaj, ker ste omenili pač SDS po tej vaši logiki, mislim, če izpeljem svoje, bi mogla SDS počasi izpasti iz parlamenta. Ne, želim govoriti na račun koga, ja, ampak z dobro politiko, z dobrimi kadri se da veliko izboljšati. In pa tudi stvari se vedno spreminjajo, tudi v drugih strankah. Eni prihajajo, drugi odhajajo, tako da ves čas je to neko vrtenje. Meni se zdi pomembno, da krščanska demokracija je v slovenskem parlamentu, ker to je nekaj nenavadnega, da je ne bi bilo. Seveda si želimo, da bi se krepili kadrovsko in tudi po odstotkih. Nekoč smo, torej Nova Slovenija leta 2004 že imela 9%, imela 9 poslancev in zakaj se ta razmerja ne bi spet izboljšala? Zdaj, vi ste predsednica stranke, ne? In ministrica in tako dalje. Ampak to me zanima, se imate za rekel, političarko prve lige v Sloveniji? Mislim, po vplivu seveda, ne? Pomoči, vplivu. Sama se trudim najbolje, kar znam in zmorem opravljati to funkcijo, ki mi je bila zaupana. Kot ministrica za Slovence, za mejstvo in po svetu si prizadevam, kar se da dobro opravljati svojo nalogo. Sem zelo vesela, ker tukaj se kaže tudi to, ta moj pristop do ljudi, odnos do slovenstva, do slovenske kulture in vse to v tej funkciji pride do izraza. Rada imam ljudi, rada se z njimi srečujem, jih pohvalim. Tako da skušam to svojo funkcijo kar najbolje opravljati. Potem želim tudi, da je Nova Slovenija kot koalicijski partner zanesljiva, neopravljiva, hkrati pa, da ohranjamo svojo identiteto. In po svojih najboljših močeh pač vodim tudi stranko, dajem možnost tudi vsem drugim, da pokažejo svoje možnosti in talente. Seveda, kakšen je pa vpliv znotraj vlade, tukaj pa vedno smo najmanjša stranka, tudi v parlamentu smo najmanjša stranka, ampak to ne pomeni, da naša stališča ali pa naši glasovi niso pomembni. Mislim, da je zelo pomembno tudi to, kakšno mnenje ima o neki stvari najmanjša stranka, ki je krščansko-demokratska stranka. Hotel sem v principu tole vprašati. No. Ali vam je recimo kaj žal, ne, da ste prevzeli recimo resor brez listnice? Ne? To pa zbav vodite neko rad za mejce po svetu. Ne? Skratka, niste nek minister, ki bi rekel, deloval, ne, v Sloveniji. Hkrati pa ste kot stranka, imate pa tudi ministra za obrambo. Ne? Zelo me zanima, če vam je kaj žal, da ste pristali, pa da ste vzeli ta resor, nekaj drugega, tretjega. Ne, ni mi žal. Sama sicer sem imela tudi kakšne druge predloge, recimo za kulturo, za šolstvo, vendar kot najmanjša stranka smo zadnji izbirali. Vztrajali smo pri tem, da imamo en državotvorni resor, to je pač sedaj ministrstvo za obrambo.
to, da je ostal minister za Slovence za mesto in po svetu, smo se odločili takoj na začetku, ko smo govorili o koaliciji, ne zaradi mene, to moram vedno znova podariti. Pa nekaj časa ste bili podpredsednica državnega zbora, ne? Ja, ja. Kratek čas, nekaj tednov, kako ne? Ja, tako. Kot sem pa že dejala, mi je pa ta funkcija oziroma to ministerstvo tudi nekako pisano po duši, če tako rečem, kajti, ko sem bila evropska poslanka, sem se že ukvarjala z manjšinsko problematiko, ker sem slovenistka, mi je zelo pri srcu slovenski jezik, slovenska kultura in sem bila dejavna tudi na tem področju. Že prej, ko še nisem bila ministrica, sem obiskala naše rojake, živeče po svetu, tako da to ohranjanje slovenstva mi je zelo pri srcu. Zato tudi ta funkcija, ki jo sedaj opravljam, se mi zdi lepa. Pa funkcija, zanimiva, trudim se po najboljših močeh. Seveda nima pa take teže, če pogledamo na denar, ki ga imajo na razpolago druga ministrstva. Vendar menim, da ni vse v denarju in pač tisto, kar ti je dodeljeno ali pa kar upravljaš, moraš z najboljšo zavestjo upravljati. Dobro, k ministrovanju se vrnemo še takoj po oglasih. Po oglasih. Daj, gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požar report. Pogovarjamo se z ministrico in predsednico Nove Slovenije, gospod Ljudmilo Novak. Še en trač vas bi vprašal, ne, se mogoče tudi res, ne, govori se, da pravzaprav vi ne vodite stranke, da vodijo ti mladi fantje okoli vas, ne, Tonin, Vrtovec, Ilc. Koliko je pa na teh govoricah? Poglejte, stranka je neka skupnost, ki ima pač določena pravila, nekdo je predsednik, nekdo je podpredsednik, član izvršilnega odbora in mi vsi skupaj delamo stranko. Kajti ti ljudje ne bi imeli možnosti in priložnosti to delati, če ne bi bila jaz kot predsednica za to. Ampak jaz sem za to, da vsak da svoje najboljše in ker tem ljudem zaupam, mi si zaupamo, ti mladi ljudje se tudi zavedajo, da brez mene ne bi imeli teh priložnosti, zato zelo dobro sodelujemo. In trače ali pa kakšne govorice so, lahko rečem, precej zelo namirne, ker želijo narediti razdor med nami. Kot sem pa že prej dejala, jaz nisem ljubosumna, mogoče sem tudi kot ženska zaradi tega malo drugačna. Ne čutim ljubosumnosti, če je nekdo dober. In na nekaterih področjih so drugi boljši od mene. Jaz pa pač imam nekatere druge močne točke, zaradi katerih sem predsednica in naloga predsednika, predsednice je, da drži stvari skupaj, da daje ljudem možnost, da pokažejo svoje talente, svoje znanje in kot predsednik potem pač o nekih stvareh na najvišji točki odloča. Dober predsednik je pa tisti, ki zna poslušati tudi pametne druge ljudi. Je pa zanimivo, no, vse, zdaj, koliko poslušam, kako pojasnujete te stvari. Nisem pa še slišal, da bi vam govoril železna lady, ne? Tako da očitne stranke ne vodite tako z železno roko. Ja. Ali pa s trdo roko. Mislim, da nisem ravno tako železna. Jaz sem pravzaprav zelo demokratična. Vedno sem tudi navdušena, če so ljudje samo iniciativni, če želijo delati. Tako da imam nekatere lastnosti levinje, ki se ne čuti ogrožena, ampak daje prostor tudi drugim. Gospod Merklo, verjetno poznate, ne? Ja, poznam. Vašo kolegico, ne? Krščansko-demokratsko izdenče. Sem se nekajkrat z njo srečala, tudi ona ni železna lady, čeprav je pa zelo odločna in ima zelo jasne cilje, zelo odločno politiko, tako da je pravzaprav ona moja vzornica. No, so se pa živa, mi je vzornica, ali ne? Ja, ampak zagotovo je. Njen partner je pa tukaj pa Janša, ne vi, ne? No, tudi Nova Slovenija, saj smo vsi člani Evropske ljudske stranke, tudi Nova Slovenija. Seveda, v tem trenutku je pa predsednik vlade tisti, ki se pogovarja z predsednico nemške vlade. Ne, govorim o tem, da takrat pred volitvami, ne, 2010, ne, oziroma pardon, 2011, se je govoril pač, da Merklova podpira Janša, nisem pa prebral, da bi Merklova podprla vas. Ne. Veste, kaj, to je tudi stvar politične propagande ali kampanje. Mi pač nismo šli v to, da bi nekako pridobili ta mnenja drugi voditelj, čeprav bi to tudi lahko naredili. No, jaz pa je, da Merklova podpira tudi Iva Sanader na Hrvaškem, ne? Ja. pred leti, ta, ja. Tudi ta stranka je pa članica Evropske ljudske stranke, mi smo v tej družini in v Evropi nas pravzaprav ne gledajo, tako kot SDS, SLS, NSI, vsi smo člani Evropske ljudske stranke, čas jim je sicer nerazumljivo, kako da tako mali drželi tri stranke iz iste države v isti politični stranki. Pač v Sloveniji smo konkurenti, na evropskem nivoju smo pa pravzaprav povezani. Lejte, če tako manj diplomatsko, pa čisto pošteno poveva, ne? Kajera Lojzeta Peterleta v Novi Sloveniji je praktično končana, ne?
Mislim, v kakšnem smislu, kakšne predsedniške funkcije, kaj podobnega v stranki? No, o tem jaz ne bi špekulirala. Lojze Peterle ima bogato politično kariero. To, da je bil predsednik prve slovenske vlade, mu nihče ne more oduzeti. Nekajkrat tudi minister. Sedaj ima zelo lepo funkcijo evropskega poslanca. Njega je vedno zanimala tudi svetovna politika, evropska politika. Tako da mislim, da v tej funkciji uživa. Če pa bo imel kakšne ambicije še znotraj stranke, mi smo mu tudi ponujali, lahko bi kandidiral za predsednika, lahko bi bil podpredsednik ali imel kakšne druge funkcije, pa seveda ima vse možnosti. Ja, bo pa lahko, recimo, kaj pa zadeva funkcijo evropskega poslanca, ali bo lahko kandidiral leta 2014 še enkrat? Poglejte, do takrat je še kar nekaj. Slišim, da se pojavljajo kandidati, kandidatkinje v vrstni stranki. Ono, do takrat je še kar nekaj časa. Še velik, ja, seveda. Tudi vprašanje, kako se bo slovenska politika odvijala, ne bi zdaj špekulirala, ker je še preveč časa do takrat. Ampak vlada bo obstala, ne? Ja, delamo na tem. Naloga vlade je, da izpolni svoj program, da dela za Slovenijo po svojih najboljših močeh. Trudimo se za to. Seveda ni lahko, to vsi vemo. Mislim pa, da bi bilo nekako škoda za Slovenijo, če bi ponovno se pojavila politična kriza, nove volitve, ker bi spet preteklo za to nekaj mesecev, nimamo pa tako zelo boljših rešitev ali pa ljudi, ki bi lahko to trdo politiko izvajali, ki jo sedaj moramo izvajati. Vemo pa, da nikjer, kjer vlada mora sprejemati restriktivne ukrepe, težke ukrepe, kjer mora nekaj jemati, da tam pač je težko imeti visoko podporo. Vendar vemo, da je vse to potrebno, zato pač moramo zdržati, ne glede na to, kaj pač kažejo ankete. Na bencinski črpalki, ki je običajno točim bencin, ne, sem pač tistemu gospodu, ki tam to dela, bom, mislim, da bom najemo črpalko, rekel, da bom v naslednjo daj, da gostim vas. Ne. Pa me rekel, vidiš, tele, Ljudmile Novak pa jaz ne morem poruntati. Ne. Predsednica Nove Slovenije, nobene afere doslej. Ne. Kako pa na to odgovarjate? No ja, pač ne vem. Se vedno kje išče in skuša kaj napihniti ali pa me s kako stvarjo povezovati, tako da iz časopisom mrsikaj zvem o sebi, česar sicer ne vem. Gledajte, to bi jaz takole bi recimo dopolnil to vprašanje. Ne. Pa tudi meni je recimo zanimivo. Ne. Zdaj, del opozicije ali pa del medijev, ne, očita Janezu Janši te ideološke teme. Ne. Ne očita jih pa vam, recimo. Ne. Vi niste, vam ne očita, da se vi tisti, recimo, ki sprožate tako ene ideološke teme. Kako se pa iz tega ven, kako bi rekel, izmazali? Mislim, da v Sloveniji večina ljudi, ki spremlja politiko, ve, kakšna stališča ima Nova Slovenija, tako do preteklosti, do vojne, do povojnih pobojev. Mislim, da se to ve in je prav, da imamo tukaj pač naša jasna stališča. Vendar se mi zdi pomembno, da si nekako trudimo, prizadevamo delovati povezovalno, zato ker če bi sprožali ideološke boje, pri tem vsi izgubljamo. To pa ne pomeni, da ob določenih točkah ne povemo, kaj mislimo ali pa kako je naše stališče. Ne zdi se mi pa potrebno, da bi to sedaj napenjali, napihovali in ker nekdo išče dobiček na podlagi takšnih bojev. Slovenija in je pa v takšnem stanju, sedaj je taka kriza, da moramo res delovati čim bolj povezovalno, združevati moči, da vsi skupaj rešimo to Slovenijo, če tako rečem. In tukaj ima vsak svojo odgovornost. Tako mi politiki, koalicija, opozicija, tudi vi mediji, vsak človek pravzaprav ima neko odgovornost za to. Če pravijo, da je sedaj huje, kot je bilo takrat v času osamosvajanja, da je sedaj Slovenija v večji nevarnosti, to pomeni, da se moramo še toliko bolj povezati, združevati in narediti vse, kar je v naših močeh, da delamo dobro za državo. Še 3 minute, mala, nekaj bi še vprašal, kako pač obračava, veliko ljudi Novo Slovenijo povezuje z cerkvijo, ne? Z slovensko cerkvijo. Poglejte, kaj se zdaj dogaja. Mariborska nadškofija, bankrot. Spod Oran naj bi bil izgnan za domnevnega očetstva. Zdaj mediji prenašajo novice, da naj bi imel očete tudi kardinal Rode. Kako vi gledate na to stvar? Kaj se dogaja s slovensko cerkvijo? Cerkev je samostojna inštitucija. Jaz kot kristjanka, katoličanka sem sicer članica cerkve, ni pa politična stranka tista, ki je povezana s cerkvijo ali pa odloča o tem, kar se v cerkvi dogaja. To je pač cerkvena hierarhija, ki o teh stvarih odloča.
Seveda so tudi taki problemi. Mislim, da se te stvari preveč preko medijev prikazujejo. Mediji določene stvari tudi napihujejo. Seveda to, kar se je zgodilo v mariborski škofiji, je katastrofa, če tako rečem. To niso napihovanje, to so fakti. Seveda, tudi posamezni duhovniki ali škofje so po eni strani naredijo za ljudi veliko dobrega, po drugi strani so pa to tudi samo grešni ljudje. Pravim, kdor je brez greha, naj prvi vrže kamen vanje. Vsak človek ima neko skrito kamnico, če tako rečemo, neko svojo težavo, nek svoj greh, za katerega je pravzaprav odgovoren pred Bogom. In mislim, da ni primerno, da cela slovenska javnost grebe po teh stvareh in se nekako naslaja nad tem, kajti vsak človek ima tudi nekaj temnih kotičkov, ki jih želi ohraniti zase in ne želi, da bi vesoljni svet o tem razpravljal. Zato bi rekla, da bodimo nekako človeški in uvidevni tudi do teh ljudi kot do osebnosti. A vi verjamete tem medijskim zapisom, da ima gospod Oran dva otroka in gospod Rode vsaj enega otroka? Druga stvar je, ali verjamem ali ne. Seveda vse je mogoče, ker so to tudi ljudje, ki so krvavi pod kožo, ki imajo svoje slabosti, tako da je to možno. Ne bom pa je šla raziskovati. Kajti, če to je, potem je že samo po sebi hudo, tako za očeta, če tako rečem, kot za te otroke, ki so živeli brez očeta in so na ta način morali pač nekaj premagati ali pa se nečemu odpovedati. Tako da jaz tega ne obsojam, ker vsak človek sam odgovarja za svoja dejanja. Gospa Novakova, samo na kratko, hvala, da ste prišli v oddajo. Hvala tudi vam. Da se vidimo spet ob naslednji prvi priložnosti. Sam to bi vas še vprašal, ali boste ušli bogatejšo v finančnem smislu iz ministerske funkcije, kot ste bili takrat, ko ste vstopili v vlado. Mislim, bomo pogledali dohodninske napovedi, pa zdaj vnaprej vas vprašam. Poglejte, jaz vmes nisem bila zaposlena, sem nekako živela iz prihrankov, iz prejšnje funkcije. Ako bodo prišli malo bogatejši, ne? No, zagotovo sedaj pač imam plačo, tako kot vsi ostali. Res pa je, da kot ženska precejšen del te plače moram nameniti za garderobo in za druge potrebščine. Mogoče na ta način manj prihranim, kot pa moji moški kolegi. V redu, najlepša hvala za obisk v studio. Se vidimo. Hvala tudi vam. Dragi gledalke in gledalci, to je bilo danes vse. Vidimo se prihodnji teden v istem času, kjer bo moja gostja Monika Mališić edina kandidatka za predsednico države. Se vidimo.